Danes v Pomurskem dnevniku. Zaključili nadgradnjo železniškega vozlišča. Mura znova zmagala. Butični turizem. Vse več bolniških. Jutri bo megleno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Minuli petek so na pragerskem slovesno obeležili zaključek več kot 113 milijonov evrov vrednega evropsko sofinanciranega projekta nadgradnje vozlišča Pragersko z ureditvijo železniške postaje. Projekt je pomemben tudi za lokalno prebivalstvo, saj so po dolgih prizadevanjih dočakali cestni podvoz, potem ko je železnica do nedavnega povzročala čakanja in zastoje. Z gradbenimi deli so začeli maja 2021, zaključena pa so bila sredi oktobra. Kot je poudaril minister za kohezijo Aleksander Jevšek, so za projekt od Evropskega sklada za regionalni razvoj prejeli 40, od sklada za podnebne spremembe pa še 10 milijonov evrov. Ja, železniška infrastruktura je seveda dragi projekt, to so dragi projekti, vendar ne smemo samo gledati na ozko železniško infrastrukturo. Moramo v bistvu vzeti v obzir dejstvo, da veliko cestnih komunikacij je s pomočjo železniške infrastrukture urejene. V mislih imam podvoze, potem prehode čez železniško progo, priključne ceste, protihrupne ograje in še kaj bi lahko naštel, tako da ima ta infrastruktura tudi širši sinergijski učinek. Prenovljena železniška postaja se ponaša s prenovljenim postajnim poslopjem, peronsko in tirno infrastrukturo ter novim podhodom. Postajno poslopje ima novo fasado, streho, čakalnico ter sanitarije, obnovljena sta objektna signalno-varnostnih naprav in prometnega urada, zgradili so tudi otočni in bočni peron z nadstrešnicami. Na območju nekdanjega križanja železnice s Ptujsko cesto so zgradili podvoz, s katerim po besedah državnega sekretarja na infrastrukturnem ministrstvu Andreja Rajha so povečali varnost in pretočnost prometa ter s tem hkrati bistveno zmanjšali izpuste v okolje. Danes smo priča veselimu dogodku otvoritvi prenovljene železniške postaje Pragersko. Investicija res 113 milijonov evrov, zgrajeni so novi tiri, 18 km obnovljena vožna mreža, obnovljeno postajno postopje za prebivalce Pragerskega, pa je seveda najpomembnejša pridobitev podvoz, ki omogoča nemoteno vožnjo iz levega na desni, torej iz vzhodnega na zahodni del naselja. Zavedati se moramo, da so prej prebivalci morali v času 15 ur, kar 7 ur čakati na zapornicah in je to povzročalo številne težave. Pomembne investicije so se razveselili tudi v lokalnem okolju, kar sta poudarila tako bistriški župan Ivan Žagar kot predsednik krajevne skupnosti Pragersko Gaj Rudi Kruh. To pomeni seveda bistveno skrajšanje časa, kar se tiče teh čakalnih ur, posledično povezano s tem pa seveda varnost v prometu in nazadnje je to tudi nek prispeje kar v smislu ekologije, pa tudi zmanjšanega hrupa, po drugi strani pa pomeni ta ureditev tudi prispeje k ureditvi kraja. Tako da vsakem primeru je kraj zelo lepo pridobil. Kakšni pa so plani za naprej? Te večje investicije infrastrukturne so vezane pa v nadaljevanju na samo mesto. Slovenska Bistrica gre v bistvu najprej za tretjo fazo obvoznice zahodne. Recimo, kar se tiče samega mesta, to je zdaj recimo eno od prioritetnih projektov. Potem pa so še seveda kar nekaj ureditev ob regionalnih cestah, če se pogovarjamo o državnih projektih. Sočasno pa mi načrtujemo tudi te kolesarske povezave. Zdaj nekaj te povezave recimo po mesta je narejenih in pa treba tudi še povezati. Predvsem pa kar se tiče kolesarske povezave, pa pomembna povezava med samim mestom pa med železniško postajo Slovenska Bistrica. V 19. krogu prve slovenske nogometne lige Telemach sta se pomirili Mursko-Soboška Mura in Domžale. Muri je po zmagi v prejšnjem krogu znova uspelo premagati nasprotnika in zabeležiti nove tri točke. Poglejmo si izjavo trenerja Vermezoviča. Vsaka čast, mislim, odradili so onako kako treba. Teško je posle četvrtka, mi smo četvrtak igrali, oni su imali ipak jedan dan više za odmor. Odlična ekipa.
rekao sam već i pre utakmice u dobrom momentu, međutim mislim da su naši igrači odigrali danas jednu ozbiljnu, dobru utakmicu, taktički dobro su stajali na terenu, tako da smo neutralisali njihove najbolje igrače i mislim da je to pre svega bio ključ pobjede. Imali smo puno novih igrača, mi smo danas igrali bez tako reći kompletne odbrane, samo je Kobi iz te standardne odbrane, ali momci koji su igrali pokazali su da na njih moramo i možemo da računamo. Trenerja Vermezovića pa zaradi dobljenega kartona ne bomo videli na tekmi proti Celju. Kaj se je zgodilo? Stajao sam u mom prostoru, njihov igrač je ušao do naše klupe i pretio našem igraču. Ja stojim u mom prostoru i pitam sudiju kako može da dođe on do nas. On daje meni žuti karton. Znači, niti sam ga uvredio, niti sam bio nepristojan prema njemu. Jednostavno sam tražio objašnjenje. Međutim, ovde očigledno ne možete da dobijete objašnjenje. Ovde hoće da nas dovedu do toga da naučimo znakovni jezik za ove slepe, ali onda bi morali i igrači da znaju taj jezik pa da bi mogli da se sporazumemo. Inače, sve je žuti karton. Ja u životu nisam dobio žuti karton. Kao trener, radim kao trener već skoro 30 godina, ovdje sam dobio 3. Samo zbog toga što sam tražio objašnjenje. U normalnim zemljama meni daju objašnjenje jer su deo igre. Ovdje ne. Ovdje sudije ne daju objašnjenje jer zato daje kartone. A taj igrač pri tom koji je ušao i koji je zakuvao sve to, on je dobio kartone. I kako budu šli u tekmu proti Celju? Pa isto ovako. Isto ovako. Mi idemo da igramo utakmicu na svakom terenu, ćemo isto igrati, tako da nemamo neku postoje posljednja utakmica. Posle toga idemo na odmor, bilo je gore-dole ovaj deo sezone, tako da mnogo nam znače ove dve pobjede. Mnogo nam znači svaki bod koji se osvoji, a pogotovo protiv ovakvih ekipa kao što su Domžale, koja su jedna izvanredna ekipa sa mojim kolegom koji to odlično radi svoj posao, tako da nam ta pobjeda nam je još draža. Nova turistična agencija Sončni vzhod bo povezovala butična doživetja na širšem območju med Pohorjem in Bočem, Slovenskih goric, Dravskega in Ptujskega polja ter Prlekije. Več pa v novici. Razvojna agencija Slovenske gorice s partnerji je vzpostavila turistično agencijo Sončni vzhod, ki bo sprejemni organizator potovanj na širšem območju med Pohorjem in Bočem, Slovenskih goric, Dravskega in Ptujskega polja ter Prlekije. S tem želijo okrepiti povezanost, razvoj in trženje turistične ponudbe v tem delu Slovenije. Projekt vzpostavitev modela trženja lokalne ponudbe z novo ustanovljeno agencijo Sončni vzhod se sofinancira iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Skozi številne projekte, ki so bili izvedeni pod okriljem lokalnih akcijskih skupin, lokalnih skupnosti in drugih organizacij, je že dolgo prepoznana potreba po trženju lokalne ponudbe širšega območja Podravja, Slovenskih goric in Prlekije, sedaj končno dobila odgovor v obliki agencije, ki bo skrbela za trženje obstoječih in novih integralnih turističnih produktov na območju vključenih lokalnih akcijskih skupin, so ta teden sporočili iz obmejne agencije. Projekt po njihovih navedbah izkazuje povezovalne sinergije širokega partnerstva z oblikovanjem skupne turistične ponudbe, ki bo jo moč približati širokemu spektru gostov. Namen agencije ni zgolj trženje ponudnikov, temveč predvsem podpora razvoju turizma in ponudnikov, so poudarili. Tudi želja Ministrstva za gospodarstvo, turizem in šport in Slovenske turistične organizacije je, da se slovenski turizem čim bolj povezuje, sodeluje ter da svoj fokus usmeri tudi v tržno dejavnost, torej kako čim bolj pritegniti in navdušiti turiste za obisk Slovenije, je dodala predstavnica ministrstva Doris Urbančič-Vindiš. Kot smo že poročali na spletnem mediju Sobota Info, so v zadnjih tednih v pomurskih vrtcih opažali povečano število prebavnih motenj pri otrocih. Vse večje pa je tudi število delovno aktivnih pacijentov v bolniškem staležu. Iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje so tokrat za Sobota Info pojasnili, da so v mesecu novembru iz 3 predšolskih ustanov v Pomurju poročali o pojavljanju prebavnih motenj pri otrocih. Po preliminiranih podatkih gre za črevesno virozno okužbo, rotavirozo, so odgovorili. V uredništvo Sobota Info smo v zadnjih dneh prejeli tudi informacije, da naj bi se v Pomurju pojavljalo tudi vse več bolniških odsotnosti. Zdravstvenega doma Murska Sobota so pojasnili, da v ambulantah družinske medicine zdravstvenega doma opažajo največ respiratornih viroz, predvsem virusnih bronhitisov. Pacienti največkrat opisujejo suh, dražič, kašelj, izcedek iz nosu, bolečine v žrelu in slabo počutje. Občasno je lahko prisotna tudi blago povišena telesna temperatura, pojasnjujejo iz zdravstvenega doma Murska Sobota. Opažajo tudi, če dalje več grip in viroz, pacienti pa navajajo povišeno telesno temperaturo, slabo počutje, glavobol, simptome nahoda in kašlja, ki je lahko tudi produktiven.
Po preboleli gripi vztraja slabo počutje, zmanjšana zmogljivost, občasno tudi povišana telesna temperatura. Na srečo pa zaenkrat ni tako hudih okužb, da bi bile potrebne hospitalizacije, dodajajo. Zaradi omenjenih simptomov je vse večje število delovno aktivnih pacientov v bolniškem staležu, ki pa ponavadi traja nekaj dni. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes je bil v naših krajih delno jasen dan. V Lendavi in v Radencih smo opoldne namerili 3, v Krajinskem parku Goričko 2 in v Murski Soboti 0 stopinj Celzija. Jutri zjutraj in dopoldne bo v višjih legah še sončno, po nižinah pa megleno. Popoldne se bo od zahoda oblačilo. Zvečer v zahodnih krajih bo začelo rahlo deževati. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 8, v južni Sloveniji od 10 do 13 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in v Mariboru se bodo gibale okrog minus 2, podnevi pa med 4 in 7 stopinj Celzija. Do srede zjutraj se bo povsod pooblačilo, padavine bodo čez dan zajele večji del države. Meja sneženja se bo proti večeru spustila do nadmorske višine okoli 1000 metrov. V četrtek bodo padavine ponehale, od zahoda se bo jasnilo, na Primorskem bo zapihala burja. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od minus 2 do 2, čez dan od 4 do 10 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvdeja.si. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.